Granula potni nalogi omogoča poenostavljeno vnašanje, obračunavanje, izpisovanje in analiziranje službenih poti kar preko pametnega telefona. Poglejmo si, kako deluje. Pot, ki jo prepotujemo, se avtomatsko zračuna preko Google Mapsa, dnevnice pa se prav tako samodejno obračunavajo brez nepotrebnih ročnih vnosov. Prejete dokumente in račune enostavno fotografiramo s pametnim telefonom in jih priložimo v online potni nalog. Granula potni nalog omogoča spremljanje in pregled nad celotnim potovanjem v realnem času. Vsi podatki so vidni tudi v klasičnem programu Pantheon. Računovodja jih samo pregleda in po potrebi dodatno dopolni, izplača dnevnice zaposlenim in avtomatično knjiži potni nalog. Prilagodite poslovanje svojim potrebam s Pantheon granulami. Naročite jih že danes. Več informacij pa lahko najdete na datalab.si.